Dame in gospodje in aplauze naša komisija in za prve nastopajoče to so baletna skupina Slameri iz Horjula. Pa poglejmo njihov nastop. Počast, kot da pripravite se. Pravzaprav kar zanimivo, da se vas je zbrali tukaj v eni skupini toliko ljudi, ki ne zna plesati. Malo prej sem zunaj rekel, da bi jaz verjetno plesil boljše. In tako dalje, in tako dalje. Ampak ta nastop, ki ste ga zdaj izvedli, fantje skupine Slameri, Slameri, ne? Vas mogoče vsem pripelje v naslednjo oddajo, ne? Ste si rekli, mi nič namo spoštovali, mi bomo to naredili po svoje, pa kostumi, pa telesne poslikave, pa mali iz Afrike, pa grška muska, briga nas. Mi bomo delali tako. In dan se to prikazuje kot moderni ples. Moderni ples! To je brezvezna, navadna, pijana štala. Cel nastop kriminal. Prej ste, kolega Grims pa Gorenak, dobro je povedala glede teh fantov, predvsem Branek je rekel, da bi lahko bilo boljše, ampak jaz bi fantom dal priložnost in ne grejo naprej.